Živijo, jaz sem starejši brat Doma Valiča in Kozma me je povabil na zmenek na slepo. Na koncu tega videa boste imeli pa tudi nagradno igro za mojo predstavo Seks po slovensko, tako da pogledajte si in na koncu odgovorite in mogoče nekdo od vas dobi dve karti za predstavo na Bledu ali v Celju za 8. marec. Sem bila na pijači s prijateljico, oziroma kosilu, in mi je rekla, ej, bi šla na zmenek na blind date s slavno osebo. In sem tako, v bistvu se li dogaja nekaj z enim fantom, pa ne vem, koliko bi bilo to primerno. In pač v tistem vzamem ven telefon in vidim, da me je v bistvu ta fant skenslo. In sem tako, veš kaj, jaz grem. Ok, sem tako sanski, da je višji od mene, da ima temne lase, da ima ful lep nasmeh, da je pameten, zabaven, da je vse spremajoč, da pač sprema drugačnost. Ja, smo to za začetek. Kakšno je pa tvoje idealno dekle? Kakšno je moje idealno dekle? Ja. To je dobro vprašanje. Vizualno ne vem, v bistvu. Zato so mi še črnolaske, pa bujne ustnice so tudi nekaj, s čimer se ne moramo opreti. Karakterno mi je pa zelo pomembno, da ima smisel za humor, da kritično razmišlja, da ima dvom vse stvari, ki se govorijo, pa da ne posluša bedne muzike. In če bi po tvojem življenju posneli film, kdo bi te igral? Dobro vprašanje. Rad bi rekel Matthew McConaughey, tam, ki je bil star 35, ampak po vse verjetnosti bi bil to Woody Harrelson, isto pri 35-ih. A so ti one dva tudi vizualno podobna? Mogoče. Okay. Ne, niti blizu. Jaz sem bolj neka taka mešanica Steven Seagala pa Steve'a Urkla, če se ga spomnaš. Samo da nisem črn. Kaj te razlikuje od drugih ljudi? Škoda, imam tle na tako živo, kako mi teče tle po roki. Jaz še nisem videl nobenega, da bi tako šla po roki, kakor meni. Kje v roki? Na dlani, tako. Prav tako je zavita, malo zbija kot križ, ali pa ne, tako kot ona vilca od hudiča. Kdaj si nazadnje jokal in zakaj? Koliko časa je? Par mesecev nazaj in ne povem. Kdaj si pa ti nazadnje jokala? Zaradi česa? Kdaj sem jaz nazadnje jokala? Res. V sredo. To je. Prav vedel sem, da bo to odgovor. To je 10 dni nazaj, ne to. 10 dni nazaj. Nisem ti gotovo reči, tako zihar bilo 10 dni nazaj. Kaj pa je bilo, povej? Ugotovila sem, da so vsi spiti za mano in da moram zdaj najdeti redno službo in tako zares začeti pač odraslo življenje. In sem da tako... Ne! A nimaš še ene možnosti rednega vpisa? Jaz sem že vse možnosti pokurila. A si že vse pokurila? Ja. Sem že 8 leto študentski status. Kolik? 8 leto. 8 leto šele? Kaj pa počneš v prostem času poleg lenarjenja? Kaj počnem v prostem času? Ja. Kjer v prostem času? Ne, veš kaj, rad gledam komedije, naprimer. Kakšne knjige dobre, sploh na dopustu. Pa mečkam se rad v prostem času. Kako? Prav kaj? Sedaj, nekaj sem odstavil. Mečkam se rad v prostem času. Ja, to, mečkam stvari v svojih rokah. Kaj je tvoj najljubši festival, na katerem si bil? Moj najljubši festival? Ja. Festival Lent, pa Trnfest, ko je še bil. Moj najljubši do zdaj je bil Exit. Exit? Ja, v Novom Sadu. V Novom Sadu, ja. A ti si že bila? Ja, lani. Res? Pa leto sem spet. Kul, pa me peleš na sledeč. Ja, zvenjeno. Kako? Zvenjeno. Res? Prvi tako, iz prve. Ja, veljda. Ok. Ok. Kaj je najbolj nenavadno mesto, kjer si seksal? Najbolj nenavadno mesto, kjer si seksal? Mislim, da je bila to Rijeka. Bariki. Rijeka, mesto Rijeka. Ja, zakaj pa je to najbolj? Jaz sem rekla, ne, je res čudno mesto, Rijeka. A imaš rajš mačke ali pse? Oboje, v bistvu. Všeč mi je. Psi so the best, ker pač so aktivni, šopajo uno, tretje. To, mačke se mi pošeč, zato tega, ker so tako malo... Malo te ne šmergle, malo so tako ravnodušne, tako malo. Ja, sej vem, da si tle, ampak daj mi zajez prasec, ker če ne, te ne bom šmergle na 5 pozna. Kaj imaš ti? Jaz imam mačko. Imaš mačko? Samo eno?
Ja. Imaš kmetijo? Včasih je bila, ampak ni več. In kaj imaš zdaj tam na mest njive? Imaš bazen? Ne, pač travnike. Imaš kaj posenga zanimljivega gore? Na travniku? Mhm. Ne, drevesa. Kakšna drevesa pa? Sadna drevesa. A res? Ja, imam ringlo, pa slive. A, ok, dobro. Se pravi, šlam te rašla v domače. Zakaj ne, se to je čisto lahko, samo nek sod ga zapreš, se mi zdi, da fermentira. Ne, najprej moraš pač vse to sadje dati v sod in ga stlačati in zaviješ z vodo, da to fermentira in potem to dvakrat prekuhaš. In ti praviš, da nisi kmetica. Samo vem. Najprej sem si mislil, ko sem rekla etnologija, antropologija, sem mislil, a super, punca bo kelnarca. Ampak mislim, vse tudi ni nič narobe s tem, če si natakar. Ne, nič narobe. To je ful čudovanja vredna služba. Ker moš imeti ful enih živcev. To je res, to je res. Tako da. A si kdaj kelnarila? Ne. Kako pa pol, veš? Ja, vidim. Tako se ti zdi, ne? Ja. Ja, jaz sem kelnarila drugače. A res? Kar nekaj časa. Kaj pa zdaj počneš? Zdaj pa marsikaj počne. A želeš kaj? Ne. A res ne? Ne. A se pretvarjaš? Mislim, da si igral, saj mi ti je vid. Aha. Valič. Kako? Ti je vid Valič. Mogoče. Kakšno si jasno predstavljam? Simpatično. Jaz mislim, da si zelo simpatična, pa da imaš neko milino. Zdaj mi sem nekaj razložil, kako naj si jaz po pogovoru predstavljam, kako zgleda. Zdi se mi, da si take bolj vitke postave. Lahko, da imaš malo noge na O, ampak ni pa nujno. Ljubijo. Čau. Veseli. Ti si bil na mojemu maturancu. Jaz si bil na mojemu maturancu. A res? Kolik te jih ta polarni medved? Kolik? Tako, da prebije red. Pa je fore mi govori, sam tako mimo grede. To bi se vi mogli drejati spavati, ne jaz. Sam me poznaš iz televizije. Neko dajo si vodo. A je, znam, da če Slovenija ima talent, a je to bilo. Tako pa je ena od, ja. No, to vem. Ne, neš ta zve. Tam je 7 let. Sem bil na televiziji, neš ta zve. Evo, to je bil najin slepi zmenek z Jernejo. Zdaj, če hočete tudi videti na kakšen zmenek, pa da ne navoliš slep, komentirajte od spodi in podelim vam dve karti za naplet in dve karti za Celje. Jerneja, bi še ti rada kaj dodala? Seveda, ne pozabiti všečkati tega videa in se naročiti na YouTube kanal. Hvala!